Nad Ljubljansko kotlino se dviga 1853 metrov visok vrh, z katerega je izjemen razgled na kotlino, na Gorenjsko ter na bližnje vrhove Kamniško-Savinjskih Alp. Polet je cilj številnih planincev in kolesarjev, njegovo pobočje pa je prepredeno smučarskimi žičnicami. Prvo so postavili že leta 1958, danes pa je tam eno najbolj obiskanih smučišč v Sloveniji. Tudi če se niste še nikoli povzpeli na ta vrh, ga lahko iz doline prepoznate po 100-metrskem železno-betonskem stolpu, oddajniku RTV Slovenija. Ste na Krvavcu.